Pozdravljeni v oddaji Pregled tedna. V zdravstvenem domu Piran je ta teden potekal teden zdravja. Poglejmo, kaj vse so pripravili za obiskovalce. Ta teden je Center za krepitev zdravja v zdravstvenem domu Piran organiziral prireditev Teden zdravja. Namenjena je bila otrokom, mladostnikom in njihovim staršem ter starejšim osebam. Odvile so se različne aktivnosti, vse od predavanj do brezplačnih meritev. Sodelujemo z zunanjimi izvajalci, ki pridejo izvajati te meritve, recimo z Društvom za osteoporozo, ki izvaja meritve gleženjskega indeksa. Naše medicinske sestre iz referenčnih ambulant bodo izvajale meritve gleženjskega indeksa. Potem bomo imeli tudi meritve telesne sestave, ki jih izvajamo strokovnjaki iz Centra za krepitev zdravja. Iz optike bodo prišli izvajati meritve vida. Torej tako, en po domače povedano in check-up zdravja lahko opravite v tem tednu. Teden zdravja se je razvil iz tradicionalne prireditve Skupaj delamo za zdravje, ki jo je zdravstveni dom 20 let izvajal v sodelovanju z občino Piran. Enodnevni dogodek se je nato razvil v celotedensko prireditev, da bi bil dostopen širši populaciji. Cilj je, da ljudi ozaveščamo, da jih spodbudimo, da začnejo razmišljati o svojem zdravju in da tudi nekaj naredijo za svoje zdravje, da se aktivirajo v tej skrbi za lastno zdravje. En dan so namenili starejšim, en dan pa je bil namenjen moškemu zdravju. Pogovarjali so se tudi o odnosu do pitja alkohola. Teden se je zaključil s počastitvijo Svetovnega dneva gibanja, ki ga obeležujemo danes. Ponovno bodo teden zdravja organizirali jeseni. Vrtec Koper se je povezal z društvom Mačja Preja in pristopil k projektu TNR – Trap, Neuter, Release, kar v prevodu pomeni v jami steriliziraj, kastriraj, izpusti. V vrtcu Koper že dalj časa zaznavajo, da v njihovi okolici živijo prosto živeče mačke. Njihovo število se je v lanskem letu še povečalo, zato so se pridružili projektu Trap, Neuter, Release, kar bi v slovenščino prevedli kot Ujemi, steriliziraj, kastriraj, izpusti. Projekt v izvedbi zavetišča Mačja hiša so financirali s prostovoljnimi prispevki ljudi, ki želijo pomagati pri reševanju problematike neželenih legel mačk brez lastnika in jim zagotoviti potrebno zdravstveno oskrbo. V okviru projekta so mačke, ki so se gibale na notranjih površinah vrtca, odpeljali na obravnavo v veterinarsko ambulanto Mačja hiša, kjer so jih pregledali in, ukolikor niso bile veterinarsko urejene, tudi sterilizirali ali kastrirali. Mačke so tudi razparazitili, jih cepili proti kužnim boleznim in jih označili. Po zaključeni obravnavi so jih pripeljali nazaj na lokacijo odvzema. Nobena mačka ni bila čipirana, zato niso mogli kontaktirati njihovih morebitnih lastnikov. Vrtec Koper vabi vse lastnike morebitnih prostoživečih mačk, da z donacijo društvu Mačja Preja ali zavetišču Mačja hiša, v okviru katerega deluje njihova veterinarska ambulanta, vsaj nekoliko povrnejo stroške, ki so nastali pri obravnavi mačk. Iz Alpe Adria Green so nekaj več kot teden nazaj sporočili, da je prišlo do ponovnega onesnaženja pritoka reke Rižane in hudournika Žaneštra. Kakšne so ugotovitve ekopatrulje in kakšne so potencialne posledice na rečni živelj? Poglejmo. Dobra dva tedna nazaj je potok Žaneštra, eden izmed pritokov reke Rižane, izgledal tako. Jože Kržišnik iz civilne iniciative Kamnolom Griža pri Rižani je prepričan, da je izvor mulja v ponovno odprtem kamnolomu Griža. V bistvu ta zadeva se ponavlja na par mesecev v večjih nalivih, najhujše je pa po koncih poletja v konec avgusta in v septembru mesecu.
Tako da, v bistvu ozadje, oziroma največji bazen vdora tega mulja v Ženeštro je prav gotovo kamnolom Griža. In tukaj je ogromna površina, nekje od 12 do 15 hektarjev, ki ni sanirana, ni ozemljena, ozelenjena. In trenutno se v njej nahaja ne 5 deponij, kamor vozijo razno razne materiale, od mulja do mešanih gradbenih odpadkov in tudi lapor iz drugega tira. Problem mulja pa je, po besedah Kržišnika, v tem, da negativno vpliva na živelj v reki. To potrjuje tudi Miha Bertok iz ribiške družine Rižana. Tukaj se v lokalnih nalivih fin prah iz kamnoloma in območje kamnoloma izpira v reko Rižano. Ta fin prah neposredno vpliva na celoten ekosistem, zaduši dno, kjer se nahajajo nevretenčeri, ki so hrana za ribe, in hkrati vpliva na same ribe, ker ima šiškrge in posledično ribe ali pogine, ali težje se prehranjujejo. Skratka, to celotno reko, recimo da v enih 5 kilometrih jo ima vpliv na to in se drastično pozna. Kot četrdi Bertok, je od ponovnega odprtja kamnoloma očitna razlika v rečnem življu napram stanju pred odprtjem. To je zadeva še kamnolom iz propadlega primorja in se je po propadu primorja in po prenehanju dejavnosti v kamnolomu se je stanje zelo vidno izboljšalo, vrnilo se je v reko Rižano življenje, tudi na tem območju, na katerega ta prah vpliva. In s ponovno vzpostavitvijo dejavnosti je iz tega območja reke življenje ponovno izginilo. Mulj pa opažajo redno, ob vsakem večjem nalivu. Čeprav naj bi kamnolom imel zadrževalnike za mulj, Kržišnik dvomi, da so primerno vzdrževani. Po sredini kamnoloma teče potok Ženeštra, ki je naravno vodno javno dobro in je v sredini, v deloma je odsevljen. Ne? Se pravi, in celo na tem srednjem delu je ministrstvo za okolje in prostor koncesionarju dovolilo postavitev naprave oziroma platoja za predelavo gradbenih odpadkov. Tako da zdaj samo lovljenje mulja, težko je reči, neki zadrževalniki na koncu kamnoloma so, ampak kako so vzdrževani, dejstvo je, da mulj odira redno, breko na par mesecev pride do večjih udorov mulja v Ženeštro in naprej v Rižano. Pove pa tudi, da upravitelj kamnoloma redno minira, čeprav naj ne bi imel veljavne koncesije. Tako, koncesija v kamnolomu je temu podjetju potekla 21. julija 2023. In zdaj od tega datuma naprej je ta koncesionar izvajal tukaj za nami na spodnjih terasah 6 miniran, približno na 2-3 mesece, s katerimi je pač širil območje prostor za širjenje deponije, odlaganja teh materialov. Vprašanja smo naslovili tudi na upravitelja kamnoloma Vod ekologijo, ampak odgovorov do zaključka redakcije nismo prejeli. Takoj, ko prejmemo odziv, ga bomo objavili v enem izmed prihodnjih pregledov tedna. V Mali Lodži so otvorili razstavo Simboli Kopra. Govorili smo z urednico razstave. Kakor je že znano, letos praznujemo 1500-letnico mesta Koper. V ta namen se prireja mnogo raznolikih dogodkov, med katerimi je tudi na novo otvorjena razstava Simboli Kopra. Zdaj, pri simbolih smo se osredotočili na tiste, ki so nekje najbolj povezani z zgodovino mesta Kopra in jih nazadnje še danes najdemo tako na številnih historičnih stavbah, kot so recimo še danes simboli, dejansko še danes simboli Kopra, kako recimo na primer sonce, pa tudi koza, ki ga najdemo po pločnikih Kopra denimo. To je izbrali smo meduzo, svetega Nazarija, Justicijo, sonce, koza, če še nisem obedila. Mislim, da sem vseh 5 naštela. Razstava je nastala v sodelovanju s Fakulteto za humanistične študije.
Študentje, ki obiskujejo predmet umetnostna dediščina antike, so pod mentorstvom docentke dr. Katarine Šmid pripravili besedila o simbolih. Zdaj, meni osebno sta recimo najljubše simbola sonca in pa recimo meduze. Meduze, ki se veže na legendarni izvor mesta Koper in tudi postavlja Koper nekje v luč te bogate humanistične dediščine, ko naj bi bog Pozejdon jezen na boginjo Ateno, ki mu je vzela primat nad mestom Atenami, jo je zasedoval, našel in izmaknil njen ščit Egido, ovito skozi kožo in pač na katerem bi velik meduze. Egida je potem padla v morje in iz tega ščita je zrasla tedanje Kapuis oziroma pač Koprski otok, da rečem drugače. Razstava bo na ogled vse do 21. maja v Mali lodži. Od junija dalje bo v Žusterni tik ob morju mogoče prigrizniti in se osvežiti v dveh gostinskih prikolicah. V mestni občini Koper so zaključili javni razpis, s katerim so iskali primernega gostinskega ponudnika, ki bi v obmorskem parku v Žusterni postavil dve gostinski prikolici in tamkajšnjim mimoidočim ponujal hrano in pijačo. Konec aprila smo uspešno zaključili javni razpis za oddajo javne površine za opravljanje gostinske dejavnosti ob obmorskem parku v Žusterni. Oddajali smo dve lokaciji ob obmorskem parku v velikosti do 100 kvadratnih metrov za obdobje od 15. maja do 31. oktobra. Za obe lokaciji je bil izbran isti ponudnik in sicer koprsko podjetje Go Istra. Izklicna cena za posamezno lokacijo je bila 2700 evrov, izbrano podjetje pa je ponudilo 6250 evrov mesečne uporabnine za posamezno lokacijo. Torej, komisija je ponudnika izbrala na podlagi predstavljene pestre ponudbe, predvsem pa je prepričala ponujena mesečna uporabnina, ki je bila bistveno višja od izklicne cene. Kot je napovedal izbrani ponudnik, bo uradna otvoritev 1. junija in od takrat dalje bo na voljo tudi celotna ponudba. Torej, ponudba bo prilagojena preživljanju prostega časa med poletjem v obmorskem parku, torej obsegala bo vse od osvežilnih napitkov, sladoleda, smutijev, sadnih solat, pa različne hitro pripravljene hrane, sendvičev, toastov. Ponudnik pa obljublja tudi pester izbor vin lokalnih vinarjev. V gostinskih prikolicah, ki bodo stale na mestu zdaj že nekdanjih vagončkov, se bo mogoče okrepčati vse do 31. oktobra. Udeležili smo se otvoritve tednu vseživljenjskega učenja v gledališču Koper. Za trenutek spremenil virtualno. Danes so v gledališču Koper otvorili tedne vseživljenjskega učenja. Gre za največjo kampanjo na področju učenja in izobraževanja v Sloveniji. Organizirajo Andragoški center Slovenije v sodelovanju z lokalnimi organizatorji. Na obalno-kraški regiji je to Ljudska univerza Koper. Letno se tako organizira ogromno prireditev, lani so jih na območju celotne države imeli preko 9000. Kaj pa program ponuja letos? Letos bo v obalno-kraški regiji program Pester, tako kot vedno doslej. Lahko si vsi gledalci pogledajo na spletni strani Ljudske univerze, kaj ponujamo. Imamo ogromno različnih področij, ki jih pokrivamo, tako da se najde nekaj za vsakogar. Zanimanja za učenje je ogromno, sploh za brezplačne programe, ki jih ponujajo Ljudske univerze. V času petih tednov, ko se program odvija, dajejo poudarek predvsem na izobraževanje in učenje odraslih. Tako da cilji naši so, da res naredimo prepoznavno izobraževanje učenje, da poudarimo, kakšne so prednosti tega in kako lahko ljudem nova znanje, nove spretnosti pripomorejo pri življenju, pri delu, pri znajdenju v družbi in da potem vključimo tiste posameznike, ki se enkrat tega še ne prepoznajo. Andragoški center Slovenije je krovna inštitucija, ki razvija izobraževanje odraslih ter nudi strokovno podporo inštitucijam ter ljudskim univerzam. Gre za učenje vseh tistih, ki od 16. leta dalje niso vključeni v formalno izobraževanje. Vse življenjsko učenje je pravzaprav en tak človekov dar, če enkrat razume,
da učiti se celo življenje v resnici pomeni ves čas napredovati, rasti, biti zato tudi zadovoljen in znati pomagati sebi in svoji okolici. In se seveda odzivati na spremembe, ne? Kajti preživimo samo, če se lahko odzovemo na spremembe. To je pravzaprav temeljno sporočilo. Ves čas migati z možgani in seveda tudi drugače se naučiti novih spretnosti za življenje, kajti življenje se ves čas spreminja in se seveda moramo spremeniti mi brez učenja. Nažalost, na starih podatkih, znanjih, veščinah se ne da napredovati. Na prireditvi so podelili tudi priznanja za promocijo učenja in znanja zglednim učečim se iz slovenske Istre z okolico. Eden od dobitnikov je bil tudi Slobodan Simič, raziskovalec, izdelovalec bark, avtor številnih knjig in prispevkov. Ma, tako kot večina nagrad so mi motivatori. Jaz itak sem že zastrupljen s to motivacijo, za firpčnost, to so vse eni moji znaki tipični, ampak stisk roke, nekdo, ki mi reče na ulici, Sime, sem bral tvoj članek, sem gledal tvoj intervju, mater je dobro, to je največje priznanje, ki ga lahko dobimo, ne? Nenadomestljivo z ničemer drugim in tudi tokratno priznanje, kot je toliko ljudi reče in seže v roko, ne? Ti pove, da si faca, da obvladaš, da si dobra, ne? In kaj ćeš lepše počutek kot to, da ti priznajo, da si dobro. To je najlepše, kar je možno, po mojem. Ne? Tedni vseživljenjskega učenja se bodo zaključili 16. junija. Četrtek 9. maja je pričela kampanja za volitve v Evropski parlament, ki bodo v nedeljo 9. junija 2024. V celotni Evropski uniji bo izvoljenih 720 poslancev. V Sloveniji se bo za 9 sedežev v Evropskem parlamentu predvidoma potegovalo 12 strank. 9 je že vložilo kandidature, 3 bodo to predvidoma storile danes. Voliti bo mogoče tudi predčasno, od 4. do 6. junija. Na Megafon TV bomo k boljši informiranosti volivk in volivcev prispevali s predvajanjem predstavitvenih intervjujev s predstavnicami in predstavniki list za Evropski parlament. Več o tem bomo v prihodnjih dneh objavili na megafon.si. Hkrati z evropskimi volitvami je Državni zbor Republike Slovenije za 9. junij razpisal tudi 4 posvetovalne referendume o uvedbi preferenčnega glasu na državnozborovskih volitvah, ureditvi pravice do pomoči pri prostovoljnem končanju življenja, rabi konoplje v zdravstvene namene in o rabi konoplje za omejeno osebno rabo. Jutri se bo odvil finale Eurovizije, kamor se je uvrstila tudi slovenska predstavnica Raven. Arena, v kateri nastopajo, stoji v mestu Malmo na Švedskem. Poglejmo si za kulisje. Pozdravljeni v novi edici kulturnega napovednika, kjer vam bomo predstavili dogodke, ki se bodo v prihodnjem tednu odvili v slovenski Istri. Jutri 11. maja v dopoldanskem času se lahko deležite seminarja Jazz Solfeggia, ki ga bo vodil diplomirani jazz glasbenik Sandi Štor. Seminar se bo odvil v prostorih sedeža Javnega sklada za kulturne dejavnosti v Kopru. Dogodek se prične ob 10. uri. V večernem času si lahko ogledate gledališko komedijo v produkciji gledališkega društva Cuker Teater z naslovom Čas pa kar teče. Predstava bo potekala v gledališču Tartini Piran s pričetkom ob 19. uri in 30 minut. Ob 20. uri pa v portoroškem skladišču Montfort sledi še ena predstava z naslovom Levitan primer Vitomil Zupanj, ki jo v gostovanju prirejata Anton Podbevšek teater in Galerija Božidar Jakac Kostanjevica na Krki v sodelovanju s Cankarjevim domom Ljubljana. Ob isti uri pa se v dvorani krajevne skupnosti Šmarje prične zaključni dogodek pevske revije Primorska poje 2024.
V ponedeljek 13. maja se v čitalnici Fulvija Tomice v Kopru lahko udeležite pogovornega večera, ki se bo odvil v poklon francoskemu pisatelju, dramatiku in esejistu Albertu Camusu. Dogodek se prične ob 18. uri. Naslednji dan, v torek, pa lahko v večernem času obiščete enega izmed dveh koncertov, ki se bosta odvila v starem mestnem jedru Kopra. Prvi se prične ob 19. uri v palači Tiepolo Gravisi, kjer se bo s kitarskim recitalom predstavil italijanski glasbenik Livio Grasso. Malce kasneje, ob 19. uri in 30 minut, pa se bo v Pokrajinskem muzeju Koper odvil koncert kvarteta Con Anima. Tega sestavljajo magistrice akademske glasbenice, violinistki Sandi Bajitkova in Katja Dadič, klavistka Špela Flajšker in pianistka Vita Kouše. Koncert bo potekal v okviru dogodkov Amabile z muzejem. Na petkov večer pa se lahko udeležite dogodka, ki ga organizira klub študentov občine Koper in bo potekal v Centru mladih Koper. Gre za pub quiz večer, kateremu vabijo vse, ki v sebi skrivajo veliko na videz neuporabnega znanja. Quiz se prične ob 19. uri. To je z naše strani vse. Napovednik dogodkov si lahko preberete tudi na naši spletni strani www.megafon.si ali pa v najnovejši izdaji našega časopisa Megafon. Se vidimo prihodnji teden. Hvala za vašo pozornost in se ponovno vidimo prihodnjič.